Poslanke in poslanci Liste Marjana Šarca smo izjemno veseli, da je vlada danes podpisala dogovor s predstavniki občinskih združenj o višini povprečnine za leto 2019. Naj poudarim, da dogovora med državo in občinami ni bilo podpisanega že 8 let. To za kraj, kjer živite, pomeni v prvi vrsti lažje financiranje občine in, kar je najbolj pomembno, da bo sedaj občinam pri zagotavljanju njihovega osnovnega delovanja ostalo več denarja za investicije. Zavedati se moramo namreč, da so prav občine gibalo razvoja Slovenije. Dviga povprečnine smo v stranki LMŠ še toliko bolj veseli, ker je prioriteta naše stranke in seveda vlade dvigniti sodelovanje države z lokalno skupnostjo na nek višji nivo.